spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo VV Faktor. Pogovarjamo se o zlorabah v slovenskih državnih bankah. Z mano je poleg komentatorja Tina Mamiča tudi poslanec Anže Logar. Zdaj, prej smo si v prvem delu oddaje smo si pogledali štiri videe z zaslišanj. V zadnjem videu smo videli tudi gospoda Borisa Zakrajška, dolgoletnega bankirja. Mogoče sem tukaj dolžan samo eno kratko zgodbo. No, letos, ko sem bil na Hvaru, sem se ustavil pri znancih v Splitu in povedali so mi, da ima gospod Zakrajšek v lasti, da je v zadnjih letih kupil nekaj 10 hektarjev zemlje na Braču in da ima v Splitu tudi svojo turistično agencijo. No, zdaj tukaj na zaslišanju, ko smo videli, se ni ničesar spomnil. Bi pa vsem predlagal zdaj, da pogledamo še en odlomek za zaslišanja nekdanjega predsednika uprave Nove kredite banke Maribor, gospoda Črta Mesariča, zato, ker je zanimiv predvsem za tega vidika, da odgovarja na popolnoma političen način. Poglejmo. Vi ste ustanovni član foruma 21, če se ne motim. Da. Da, da. Vam je to kaj pomagalo pri poslovni karieri? To ni vprašanje poslovno. To je vprašanje mojega političnega prepričanja. In jaz sem vam povedal, da sem bil celo življenje levičar in da tako tudi bom bodoče gledal na to. Gospod Logar, tole bi vas vprašal v tej zvezi, a ste zdaj, je šlo to zdaj kaj za kakšen poskus političnega obračuna ali je to vaše vprašanje sodilo v kontekst teh preiskav, ki ste jih imeli, oziroma ki jih imate, no? V Ljubljanski banki pa spodaj v Montenegro NLB. Boste rahlo začudeni, da se zoper gospoda Mesariča še noben postopek ni začel. Ne? In glede na širino in globino luknje in na evidentne slabe bančne prakse, do katerih smo se dokopali pri pregledu portfelja Nove Ljubljanske banke Montenegro, je bilo na mesto vprašanje, zakaj gospoda preganjajo recimo organi pregona v Črni gori, v Sloveniji, kamor je uvozil bančno luknjo, pa ne. Zdaj, oni so tam, če se jaz prav spomnim, celo nekakšno tiralico izdal za njim, ne? Mislim, da se gospod Mesarič od tistega trenutka dalje več ni pojavil v Črni gori, ne? Ja, on sicer trdi, da je potem, da je pripravljen priti kadarkoli prostovoljno, ampak zanimivo, ampak ne? Najel je pa istega odvetnika kot Đukanović, ne? Glejte, jaz mislim, da Anže pretirava, ne, ker forum 21, tam se ljudje tako slabo spomnijo, to so same zlate ribice, to je v bistvu ni, tam sedijo ljudje, ki se nič ne spomnijo, ne, to smo videli na začetku prispevka, torej to pa res ni pomembna stvar, to pa res, to so sami, da ne rečem kakšne grde besede, ampak ne more biti kakšen velik intelektualni potencial, če se ne spomniš, oziroma če pomniš tako kot zlata ribica, ne, tako da jaz mislim, da to forum 21, to pa res ni vredno omembe. Zanimiv indikator bi bil poročanje množičnih medijev o posamezniku, ki je zaslišan. Zdaj, če bi kazalec naštiman, recimo na forum 21, pa na desno, zdaj, lahko ugibamo, o katerem bi več poročali. No, zdaj, moja opažanja so, da tisti, ki se zelo nagibajo na forum 21, komaj kakšno novico po poročanjih dobijo v medijih. Ne, mene to, bom rekel, me toliko ne moti, zdaj je to vprašanje poročena ali pa neporočena, bolj se mi zdi zanimivo vprašanje, zakaj novinari ne gredo recimo po sledeh nekaterih vaših odkriti, ne, in zakaj ne preiskujejo te zadeve, ne, ker to je po svoje fascinantno, da se noben medij, kot medij, govorim v smislu raziskovalnega novinarstva, ni rotu afere Iran Gate, ne. Vsi pravzaprav poročajo samo o tem, recimo, kaj vi poveste v državnem zboru, kaj se je zgodilo na tej komisiji, ne, gre za neka taka, bom rekel, tehnična poročanja, nihče pa ne začne tega preiskovati. Ne? Kako pa to tolmačite? Ja, mogoče s tistem, kar sem prej rekel, to je lažje. Ne? To je lažje. Lažje je povzeti neko novico, kot pa kreirati in samo raziskati neko novico. In še bolj varno je, ker če morda preglobje zakoplješ v nekaj, kar stricam iz ozadja ni pa všeči, morda lahko najprej kakšno slišiš, potem pa celo, kot smo videli že v nekih primerih, izgubiš kakšno službo. In glede na to, da je novinarski trg v Sloveniji relativno mejhen, tistih, ki so se pa pripravljeni postaviti na svoje noge oziroma temu kljubovati, pa ne bo relativno tudi mejhen, ne, je lažje izbrati varnejšo pot in poročati tako, kot pričakuje od tebe. Torej, če jaz pa razumem, si ti... ne smejo. Ne smejo. Vidva, če rečem to, kar si pač zdaj povedal, Tino, sprav, vidva masta, oziroma sta prepričana, da je pravzaprav neke vrste embargo na tem, da bi novine oziroma mediji poročali o teh političnih zlorabah v državnih bankah.
No, ampak to je treba biti pošten. Poglejte, Iran NLB Gate je afera razsežnosti, ki jih še nismo bili priča. Dogajala se je v državni banki, v času, ko so odgovorni v NLB, odgovorne v politiki, prosili za evre za dokapitalizacijo, zdraven so pa sami peljali takšne posle z iranskim denarjem, pa ne, tudi sam plačujem naročnino za RTV, o razpravi o poročilu v četrtek in petek v dnevno informativnih oddajah na televiziji Slovenije ni bilo niti besedice o tem. Ne, povejte mi, a je to normalno za nek nacionalni medij ali ni? To se strinjam. Vi kot novinar mi povedate. Ne, se strinjam. Meni se pa najbolj mreku, se mi zdi pa fascinantno to, da se nišče od posameznikov, novinar pa medijev, ne loti preiskave te Iran Gate. Jaz mislim, če je bili v Veliki Britaniji, v Nemčiji, v ZDA bi se država ob takih aferah, seveda v nekih njihovih, bom rekel, kapacitetah dobesedno tresla. Ne? No, če bi bili v teh državah, bi danes nekateri ministri že odstopili, ne? Ker so bili upleteni v to. No, to bi bilo mogoče zdaj prav, da bi povedal, kdo bi pravzaprav mogel odstopiti. Zdaj vi, ker imate te zaključke pred seboj. Ne? Da on se je državni zbor recimo sprejel poročilo, mislim, da z 75 glasovi za. Ne? Tako ne? Je. To se prav, zdaj prašilo, ni dobene politične uvire, ne, na tej transparentni ravni, ki bi prepričal, da se začne ta afera Iran Gate tudi razčiščevati. Ne? Kdo bi torej po vašem mnenju mogel odstopiti? Na vsakem primeru bi moral odstopiti recimo... Ne recimo, povejte kdo. No? Ja. Minister za pravosodje, ki je kot predstojnik KPK-ja ni opravil dolžnega ravnanja. Potem imamo primer, ne vem, Marjana Fanka, ki je kot takrat še nekdo, ki je imel s tem delo na policiji, danes bo to kao nadziral, ne, kot generalni direktor policije. Potem, pogledajte, imamo predstojnika specializiranega državnega tožilstva, ki je bil v tistem času predstojnik NPU-ja, ki se je s to zgodbo ukvarjal. To je Harry Furlan, ne? Harry Furlan. Na koncu konca imamo predsednika države, ki je bil o tem zelo podrobno obveščen, pa ni odreagiral. Tako in Borut tako naprej. Pahor. Borut Pahor in tako naprej. A pa zdaj našteli ste štiri ljudi, ne? Te so še na položaju. Aha, tako. Ja, ampak zdaj, a mislite, da se bo karkoli zgodilo v povezavi z temi štirimi ljudmi? To loči... Pač neko normalno demokracijo od države, kjer sistemi ne delujejo. Ampak zdaj, konkretno, da bom povedal, kakšna parodija je, no, cela ta zgodba. Recimo konkretno Urad za preprečevanje pranja denarja. Veste, kako je Urad za preprečevanje denarja sebe naslavljal, kako se je imenoval v dopisih, ki je pošiljal tujim sestrskim organizacijam? Ne vemo. Money laundering office, torej urad za pranje denarja, ne urad za preprečevanje pranja denarja. Kaj, to je bila lapsus pri prevodu ali je to... Ja, teh lapsusov je bilo veliko, se vemo, nekje so zmanjkale 3:0, nekje je zmanjkala 1:0 in tako naprej. Mal preveč lapsusov za to, da bi verjel, da gre za naključje. Povejte mi, gospod Logar, a to nam vi zdaj lahko poveste, kdo je pravzaprav pripeljal, zdaj ko se pogovarjamo okoli Irana, ne? Kdo je pripeljal konkretno tega Iranca v Slovenijo? Tega Iranca naj bi v Slovenijo pripeljal Marjan Kramar. A to izhaja iz dokumentov? Kako? Ta gospod, ki se ne spomni. In sicer na neki konferenci mislim, da v Švici, kjer mu je ponudil ugodnejše pogoje, kot bi jih kje druge dobil. Čeprav s tem gospodom Farrokhzadehom, ne, britanskim državljanom iranskega rodu, druge banke v Evropi niso bile pripravljene poslovati in so recimo švicarske banke z njim prekinile sodelovanje ravno zaradi tveganja pranja denarja. No, ampak zdaj imam še par vprašanj v zvezi z novo kreditno banko Maribor, oziroma s temi vašimi zadnjimi zaslišanji, ampak pred tem bi vas še prosil, gospod Logar, če mi poveste, kaj zdaj konkretno, ne, recimo okoli Iran Gate-a vi predlagate, ne, da se zgodi, ne, in kaj recimo predlagate na podlagi teh vaših vmesnih ugotovitev pri preiskavah dogajanj v Novi Ljubljanski banki nasploh. Predno pa idemo recimo na novo kreditno banko Maribor. No, konkretno, kaj predlagate? Ja, konkretno predlagamo, da se v vseh teh organih, torej policiji, NPU, specializiranem državnem tožilstvu, KPK, opravi podroben, Urad za preprečevanje pranja denarja, opravi podroben notranji nadzor, da se ugotovi krivce, da se je zadeva zataškala in da te krivci tudi odgovarjajo. Torej, name and shame seznam,
To zdaj predlaga državni zbor, če jaz razumem. To zdaj predlaga državni zbor s 75 glasovi za, nobenim proti. Uh-huh. Naprej, predlagamo, da vlada kot skupščina zahteva od SDH-ja, da zahteva naprej od Nove Ljubljanske banke, da pripravi podrobno poročilo z vidika odgovornosti za ta posel in hkrati pregled, kje so tiste osebe, ki so sodelovali pri tem poslu danes. Namreč marsikoga boste najdli na zelo visokih menedžerskih pozicijah, ki sedaj v bistvu blokirajo preteklo del, ne delo, ki bi ga morali praviti. In kot tretje, da se to poročilo, torej vsa tri poročila, odprti, zaprti in tajni del pošljajo na SDT, specializirano državno tožilstvo in NPU, kot naznanilo suma kaznivega dejanja notranje in zunanje bančne kriminalitete. Tu pa trčimo na ta problem, namreč predstojni teh dveh uradov, vsaj en je isti, ki je bil prej v poslu, ki ni raziskal te zadeve. To govorite o Klemenčiču, ne? Ne, to ne. Govorimo, recimo, SDT, specializiramo državno tožilstvo. Smo haju Fulano, ja. Tako je. Ja. Samo bodimo realni, ne? Recimo, če bi hoteli... No, bodimo realni, predvsem zato, ne? Tino, k zdaj prihajamo v neko predvolilno obdobje, ne? Tudi, ne? Ja, če bi mi hoteli to spremeniti, ne? Da bi dejansko ti krivci bili kaznovani, se v tej globoki državi to ne more narediti, ne? Ker je sprega in so mediji, ki so v bistvu ključ do vsega, ne? Ker se ne ukvarjajo s tem in so tiho. So ključni blokator, če rečemo, oziroma ključna cokla, ki blokira slovenski razvoj in slovensko demokracijo. Pri nas, če bi dobili guvernerja iz Evropske unije, kar ga mogoče bomo, ker se obnašamo res kot banana republika, bi se mogoče dalo kaj spremeniti. Sicer pa bi lahko to spremenil samo en nek nov politik, ki bi prišel, ki bi imel recimo stvari razčiščene v glavi, ki bi imel dvotretinsko večino v parlamentu za 2 ali 3 mandate. Sicer se temu ne more narediti konca, ker je preveč, mi smo tako daleč zabredli, da jaz res ne vidim nobenega upanja. Gospod Logar, jaz upanja vidim, ne samo upanje vidim v tisti udeležbi nad 40%, kot pride na volitve. Torej vsi tista molčeča večina, ki ostane doma, je odgovor na to, kako doseči. Janša je imel eno vlado štiriletno in ni naredil kaj dosti. Ne? Bom vseeno pelal nazaj spravo k bankam. No? Zdaj, gospod Loga, a vi, recimo, in kup bankirjev se zaslišali, pa te bankirje bolj ali manj vsi nekako poznamo po imenih in priimkih, tudi po videzu. A vi, recimo, lahko naštejete, zdaj po vašem mnenju, na podlagi tega znanja, ki ga imate zdaj, ne, pregleda vseh teh dokumentov, prič in tako dalje, kdo so, recimo, najbolj kompromitirani bankirji? Slovenski, recimo zdaj, v teh zadnjih letih. Recimo, lahko naštejete, ne vem, 3, 5 teh. Ali pa več. No, zdaj, poimensko, če želite... Ja, poimensko, ja. Po 5 minut, če imamo do konca vdaje, tako da jih komot lahko naštejemo. Ja. Zdaj, kar nekaj ste jih pokazali v tistem prispevku. Uh-huh, ne? Uh-huh. Tukaj lahko dodamo še... 5 smo jih pokazali vse skupaj. Ja, tukaj lahko dodamo še, ne vem, dolgoletnega predsednika uprave Nove kreditne banke Maribor, celotno upravo Probanke, celotno upravo Faktor Banke. To govorite o Matjažu Kovačiču, ne? Seveda, normalno. Ja. Ampak zanimivo, pravno pri tem Matjažu Kovačiču, ne, ki ste ga zaslišali včeraj, če se ne motim, so vam mediji pred par dnevi očitali, da ga zaščitujete šele na koncu, zato, ker ste pač vi član SDS, Matjaž Kovačič pa naj bi v vseh teh svojih poslih obvešal Janeza Janšo in ste ga zaradi tega pravzaprav prišparali. Ne? Kako pa odgovarjate na te medijske kritike, ki so se pojavile pred zaslišanjem? Da jih je pač nekdo naročil. Poglejte, državni zbor mi je ob sprejemanju poročila Faktorjem Probanke naložil, da naj se prednostno lotimo Nove Ljubljanske banke. Ne? Novo Ljubljansko banko smo delali, po Novi Ljubljanski banki sledi Nova kreditna banka Maribor. Novinari, ki so mi to učitali v enem od spletnih portalov, so v zadevi Farok zapisali približno tako kot poslanec SMC, da zadeva ni popolnoma nič sporna, da se je zaključila leta 2000, da se julija 2010 zaključila in da ni pri tej zadevi popolnoma nič narobe. Ne? Ja, mogoče imajo iste vire, ne? Iste vire, istega naročnika, istega plačnika, verjetno. Tako da, kako pa tolmačite to? Mal spomina je treba ohraniti, ne? Da se ve, kam pa stati smo li. Še nekaj moram podariti. No? Se pa, Kovačiča očitelj ste dobro jeli, kako? Očitelj so... Ja, imel sem 183 vprašanj. Očitelj so, da je nagnen bolj na desno. Če ste pozorno poslušali zaslišanje, vam je povedal, da se je recimo z gospodom Janšo sestal 3-krat, z gospodom Pahorjem pa 10-krat. Ne?
In gospod Janša ni odgovarjal na njegove elektronska sporočila med tem, ko je pisal gospodu Pahorju, pa dobil celo vabilo na sestank in to vsakeč. Tako da, tri minute še imamo, no, ampak imam še nekaj vprašanj. Kako pa tolmačite to, da je recimo ravno med zaslišanjem Kovačiča oziroma Hauca, njegovega naslednika na čelu uprave kreditne banke Maribor, prišla ven v Italiji zgodba o tem, kako naj bi italijanska mafija prala denar v kreditni banki Maribor. Ravno v tem času. No. Ja, dobro pripravljen, rekel, dobra pripravljena. In to zgodba na podlagi dokumentov, ki so prišli iz Slovenije. Ne? Tako je, ja. Pripravljali so pa je isti novinari, ki so pisali, da zgodba Farah ni nič problem, noben problem. Ne. Tako da v tem pogledu pa mi te dokumente imamo in seveda bomo, čeprav nam nekateri oporekajo, da imamo pristojnosti na področju preprečevanja pranja denarja, tako podrobno preiskali, kot smo preiskali zadevo Farah. Zdaj se lotevate nove kreditne banke Maribor, če pa razumem. Zdaj imamo že nekaj mesto študiramo gradivo z nove kreditne banke Maribor. Upam si pa trditi, da noben posel ne tehta milijardo evrov, tako kot zadeva Farah v novi vlasti. A držijo te informacije, da ne zaprtem delu seje, ne, gospod Hauc, se pa nasledi gospoda Kovačiča, precej na moču poslovanje gospoda Kovačiča, svojega predhodnika? Ne bi rekel, da je na moču, povedal je po pravici. To pa pomeni kaj? Zelo obremenilno za njegovega predhodnika. In kaj zdaj to recimo pomeni v tem primeru konkretno za gospoda Kovačiča? Kam bo došli? Kam bo šel zdaj, bom rekel, smeja vašega raziskovanja? Neposredno konkretno to pomeni nove zahteve za dokumente aktualnemu vodstvu nove kreditne banke Maribor. Dobro, prej smo govorili o teh, ne, omenili ste nekaj teh najbolj obremenili bankirjev, smo pokazali v video prispevku, ampak a lahko mogoče omenite nekoga, ne vem, če obstaja, ki pa je bil popolnoma čist v teh zadevah. A ste našli takšnega bankirja? A za vse velja ta izraz banksterji? Ga ni. Ja, dobro, Tino, jaz se sprašujem predsednika komisije. Uradno so čisti vsi, ker sodni sistem ni obsodil še niti enega pravnomočno. V redu, ampak zdaj po vaših, kako bi rekel, po vašem znanju, po vašem vedenju, ne? Ja, nekateri so, bi rekel, bili prepričljivi, ampak bi rekel, da tisti, ki smo jih zaslišali, večina njih ima kar nekaj masna na glavi. Dobro, gospod Logar, jaz bi imel tukaj še kupico vprašanj, ne? Tudi za Tinota bi rad prosil še za kakšen komentar, ampak žal se približujemo koncu oddaje, ne? Vidite, čeprav razumem, nadaljujete svojim delom, ne? Ja, a ste dobili občutek, da ne hujem? No, dobite pa tudi konkurenco, ne? Preiskovalno komisijo, ki bo vodil Jani Medendorfer, ki bo preiskovala konkretno ta Iran Gate. Ne? Recimo v enem stavku, kaj si obetate v te komisije? Nič. Ničesa? Ne, nisem, jaz sem slišal nič, ja, zato ne, sem... To je rekel soseda, sosed. Ja. Želim ji uspeh pri delu in uspešno zaslišovanje odgovornih. Krivce pa naj postavi... In imenuje s pravim imenom. Dobro, gospod Logar, Tino, hvala za vajne komentarje, lepo pozdravljena. Mi se pa po oglasi vrnemo k Zoranu Predinu in Stožicam.